vlada z predsednikom vlade na čelu na Brdu gostila vrh EU, z njimi bila na zajtrkih, kosilih, večerjah, medtem ko so v centru Ljubljane sredi belega dne nad protestnike, ki v tistem trenutku niso kazali niti trohice nasilja, začeli spuščati solzivec in zaplinili dobesedno cel center Ljubljane. Zaplinili starejše osebe, ki so se sprehajale po ljubljanskih ulicah, otroke, ki so se vračali iz šoli in dejavnosti, in turiste. Ta vlada je seveda tisti trenutek raje gostila varno v svojih sobanah na Brdu tuje goste, medtem ko je lastno ljudstvo zaplinjala. Jasno je, da so ljudje na robu, da ta vlada nima več nobene podpore, in jasno je, da ta vlada ne zna vladati drugače kot samo še z nasiljem, ki smo ga videli v torek, in z silo, kot vidimo že praktično od njenega nastopa. Danes seveda je pričakovano slišati strani ministra za finance in predsednika vlade veliko samohvale, veliko promocije o tem, kaj vse je ta vlada naredila in kaj še bo z novimi proračuni in proračunskimi okviri. Istočasno ljudje v tej državi ne vedo, kako se pripraviti na kurilno sezono, zato ker so cene energentov dobesedno zrasle v nebo, ne vedo, kako kupovati hrane v tej državi, zato ker se tudi hrana nenormalno draži in tako naprej. Skratka, ta vlada se izživlja nad mediji, recimo, danes 280. dan strada 80 zaposlenih Slovenske tiskovne agencije, nad različnimi državnimi institucijami in na koncu nad državljankami in državljani in prebivalci Republike Slovenije. Taka vlada, ki lahko vlada samo še z nasiljem in silo, nima več nobene legitimnosti. Taka vlada bi vsaki normalni državi morala odstopiti. Zato jaz tudi še na tem mestu še enkrat pozivam ministra za notranje zadeve, ki je neposredno odgovoren za torkovo nasilje, in predsednika vlade, ki to nasilje koordinira, da ne mudoma odstopita in omogočita Sloveniji, da zadiha in da gremo na predčasne volitve. Vaše samohvale pa danes v poslanski skupini Levica ne bomo poslušali, zato napovedujem odsotnost vseh poslank in poslancev s te seje.